Torej sva v Piščančjem hlevu v enem izmed štirih prostorov. V prostoru imamo nameščeno talno gretje, tudi imamo tak bazenski top vhoden, ki preprečuje čezliv vode. Stalno skrbimo, da je temperatura pri manjših piščancih do 30 stopinj. To nam je zelo pomembno, ker se pač piščanci gibajo po tleh in da je toplota pri tleh ne pri stropu. Potem imamo pa tukaj možno avtomatsko hranjenje, pa avtomatsko napajanje piščancev, prek vključenega sistema pa prek sistema za hranjenje. Torej tukaj v enem takom prostoru se nahaja med 300 in 600 piščancev, odvisno je naročil od sezone, ki jih potem ločimo. Pri teži 1 kg se prodajo naprej za nadaljnarejo, ostali se pa prodajo za na domačem naslovu za pravnico. V dveh imajo pa mleto slamo, ta nam bi se zagotavlja visoko okoljnost, pa pri mleti slami men predvsem zato še, ker je enostavno za skladiščenje, dobimo jo v kockah, v drevenilastih orečkah. In je to zame za skladiščenje precej lažje, kot pa če bi imel kakšen žaganje pa obranje. Torej, tehnologija nam danes omogoča ogromno prednosti, ogromno podatkov, ki jih je treba izrabiti, ki jih treba pametno pregledati pa uporabiti tiskar dejansko rabimo. Imamo tudi temperaturo, vlago, amonijak, vse take parametre moramo spremljati. Tehnologija nam omogoča, da se te parametre nekako avtomatsko uravnavajo, še zmeraj pa treba biti fizično prisoten, dejansko pogledati stanje živali, ne moramo vsega spremljati samo prek računalnika. Jaz sem skoraj vsak dan dvakrat, trikrat v teh hlevih prisoten, ker fizičen nadzor je še zmeraj najbolj zaupamo sami sebi. Pa tudi, če pride do izpada elektrike, ne, treba me tako nekako pripravljati, da se piščanci ne bojo na nekem drugem času zadušijo ali pa da bi nam voda spustila, pa to nekaj take zadeve, pa še zmeraj treba me fizično pregledovati, pa nadzirati in urejati. To je to zelo pomembno. Tehnologija je fajn, nam pomaga, ni pa ne nadomestil, sploh pa ne vrti tisto. Vsi piščančji hlevi so prezračevani, naravno skozi lopute, potem imamo pa še ventilacijo, ki nam pa omogoča razpon moči ventilatorja od 15% do 100%, to je pa odvisno od parametrov, ki jih nastavimo na računalniku, torej ali upošteva temperaturo, vlažnost ali kakšen drug parameter, če ga imamo možnost očitati, in na podlagi tega se potem povečuje pretok zraka ali pa zmanjšuje. Po zimi oziroma pri manjših piščancih je pomembno, da imajo čim manj prepiha, da se ne prehladijo, a ne medtem to je pri večjih piščancih že potrebno, da se ta zrak konstantno menja, da imajo na voljo dovolj svežega zraka. Torej, pri piščancih uporabljamo od začetka kupljeno krmo, štarter pa finisher, potem pa zamenjamo z domačo. Ta se pa spreminja glede na letni čas. V zimi je dodano več koruze zaradi samega dodatka energije. Medtem, ker poleti energije ne potrebuje toliko, se pa uporablja več ali manj samo ječmen, mogoče kakšen dodatek pšenice. S tem, kar sem že povedal, to se potem fizičen nadzor pokaže, kakšen razmer je treba pripraviti. Vsaka serija je ni enaka in se prilagajamo majčkan. Torej ni nekega stalnega recepta, po katerem bi delali, ampak malo prilagodimo in letnim časom in vremenskim razmeram in sami reji perutnine, ki jo imamo v prostoru. Torej, same vzreje piščancev za nadaljno rejo. Mi omogočamo kmetom nakup kilogramskih piščancev na naši kmetiji, kjer lahko na določene datume si kmet naroči ali pa fizična oseba piščance za nadaljno rejo. Mi jih vzredimo,
pa vsak petek, mislim vsak ta drug petek imamo torej izlov. Zdaj, kar se tiče cene, cena je za letos 3 evre na kilogram, kilogram žive teže. Piščanci so stari 23 dni, kar gre za tudi nekako mečkom podaljšen rejo, ker tudi želimo kmetom, ki se bojo odločili za nakup pri nas, ponuditi domačega piščanca na tem področju, ne? Torej, da niso v nekih velikih jatah vzrejena, ampak da se vzredijo na tak domač tradicionalen način. Je pa pomemben to, mislim, zelo iz gospodarskega vidika za mrzkošnjega kmeta predstavlja velik finančen zalogaj ogrevanje piščancev, sama priprava prostora za piščance in tukaj lahko mi preskočimo kar v veliki meri. Ne. Piščanci v 3 tednov naprej so že dokaj odporni na spremembo temperatur, na vlago, na vse te parametre, ki vplivajo na samo dobro počutje piščancev. Piščanci so pri 3 tednih že zelo lepo uperjeni, ne. In tudi iz tega načina, mislim iz tega naslova, je to za rejca veliko lažje pa primernejše. Zato se splača kmetje vzeti piščance pri nas.